Ok, dobro. Ja, ko smo se, najprej še enkrat lepo pozdravljeni, ko smo se pogovarjali o tem, da bi mogoče tudi jaz kaj napisala, sem rekla, pa zakaj ne, mogoče pa še jaz takih romantičnih spominov. Imam pač spomine na čase, ko sem bila dijakinja, v času poskusnega poučevanja računalništva v srednjih šolah. Še vedno rečem poskusnega, no, to je bilo že kar malček kasneje, ko je to poskusno potekalo. Potem imam spomine na čas usmerjenega izobraževanja in seveda tudi na novo gimnazijo, kar pomeni, da kar presega ta čas, ki je povezan oziroma v katerem smo se pogovarjali, da bi nekje do 80 let zaključili. Ja, v stari gimnaziji je bilo v programu nekaj ur, po mojem spominu po 2 uri pouka na teden, prepuščeno odločitvi vodstva šole, kaj se bo izvajalo, in to so bila tako imenovana praktična znanja. Na gimnaziji Vič smo imeli v tistem času, ko sem jaz hodila, to je bilo v 79-80 v drugem letniku računalništvo in tako kot je bilo že v prejšnji sekciji parkrat povedano pa pokazano, a ne, smo pač ja, zaključili poučevanje, se pravi po teoriji tudi z eno seminarsko nalogo bi danes temu rekli, srca dijak je dobil svoj problem, ki ga je moral sprogramirati. Moj problem je bil, da je treba zračunati, koliko zrn žita ne, se nanaša oziroma se nahaja na zadnjem polju, če na vsakem naslednjem polju šahovnice eno več, še enkrat toliko, ne, in imela sem šahovnico 3x3. No, skratka, sprogramirala oziroma napisala program, programirali smo v Fortranu in potem smo cel razred je odšel v Prenavegovo, tam je bil računalniški center. Naša sošolka je vse skupaj pretipkala, se pravi vse programe, ki so bili seveda zelo kratki in spomnim se, da pač moj program delal. Delal pa ni zaradi tega, ker sem napačno definirala tip spremenljivke, sem pač napisala, da je integer, ampak tudi 3x3 je bil premalo prostora. To je pogruto moj učitelj, ki pa žal ne vem, kako mu je bilo ime. No in ko je bil tip spremenljivke popravljen na long integer, je stvar lepo delala. In veste, kaj je zanimivo? Da je to edina naloga, ki se jaz iz gimnazijskega izobraževanja pravzaprav spomnim. So ostale so bile neke rutinske naloge, ki smo vsi delali na iste stvari ali pa enake. No. Tukaj imel pa vsak svojo in tako kot je že pred mano, mislim, da gospod Kams povedal, je bila to neka taka edinstvena izkušnja, ja, da te računalnik uboga. V času usmerjenega izobraževanja, ja, do takrat sem zaključila fakulteto za elektrotehniko in bila dobesedno povabljena, da pridem učit strokovne predmete na takrat srednjo računalniško šolo na Tržaški 72, se pravi na bivši gimnaziji Vič. In pač na ključ je nanesla, da sem se to, da sem tega bila vesela in sem se vključila. In ja, v bistvu mi je bilo hudo, no, tudi ko se je to izobraževanje oziroma to usmerjeno zaključilo. Zakaj? Mislim, da so išli iz tega res imenitni računalničari, pa ne sem to, zelo veliko je šlo na ekonomijo ali pa tudi na druge fakultete, ampak znanja, ki so jih dobili skozi strokovne predmete, se mi zdi, da so bila zelo, zelo dragocena in so tudi uspešni, uspešni danes. Lahko pa povem, da je bilo kar precej težav, največ problemov in zdaj kot ravnateljica jih to tudi sem ter tja občutam s kadri, kajti ni bilo učiteljev strokovnih predmetov. Torej večinoma so učili študentje, absolventi, to je bilo že razkošje. Jaz sem bila pravzaprav tam, ko sem prišla edina, ki sem imela v roki diplomo, kar je ravnatelj posebej povedal, da moram v vsakem razredu posebej povedati.
pa se mi ni zdelo, da je to tako pomembno. Pomembno je, kaj pač znaš in znaš dijakom podati. Zdaj bom pa kar prišla na novo gimnazijo oziroma gimnazijo, ki je upeljala to centralizirano maturo. Računalništvo se je razvijalo, postalo je del praktično vsak dana in kar naenkrat je ena mentaliteta se vzbudila med ljudmi, da pač nova generacija ima kar digitalne gene. V resnici je tako, da predmet računalništva in informatika je ostal obvezen oziroma postal obvezen, ne del kot praktična znanja v mojih gimnazijskih časih, ampak v prvem letniku, potem pa nič več. Ja, pravzaprav lahko, ker program, ne, se pravi učni načrt je bil narejen za 4 leta, ta 4 leta, ampak v naslednjih letih samo kot izbirni predmet. In pač ja, če so si dijaki izbrali, so imeli, drugač pa ne. Te zbirne ure so šle maturitetnim predmetom. Tako da mislim, da je tukaj bila ena taka, kaj ne rečem, zabloda, razmišljanje ljudi, ki pravzaprav računalništvo niso dobro poznali, ali pa so se ga bali, ali pa so se bali mlade generacije. Ne vem, ne vem. Dejstvo je, da imamo še zdaj kalvarijo, ki je povezana z učenjem oziroma poučevanjem temeljnih znanj, za katera sem pač prepričana, da bi jih mogli naši dijaki vsi sprejeti oziroma ne samo potem izbirno, no, informatika 2.7 maturitetni predmet, zaradi tega, da bodo lahko normalno funkcionirali v današnjem svetu. In tale mit ne, ja, ni, ne, ne, ne drži. Tukaj bi lahko samo malo pojokala, pač tukaj smo, ne. Tukaj smo, to je že profesor Rajković omenil, tokle obveznega v 9 in 4, 13 letih izobraževanja, vse ostalo pa ne bi bilo vključeno, se prav poučevalo ne bi se tako za mim grede in to je en, aj ne rečem, tudi spet napačen, totalen miskoncept, kako, na kakšen način pravzaprav učiti. Tako da ves poklon pač pionirjem poučevanja računalništva v srednjih šolah, vmes je nastal en, aj ne rečem, en črn prostor, ki ga še nismo prišli, upam, da ga bomo, za podporo strokovnjakov z tega področja in dober, v končni fazi bo pa morala politika svoje reči. Jaz sem s tem zaključila tole moje izvajanje. Veliko stvari je sicer še vmes, nekaj sem tudi zapisala, drugače pa se mi zdi, da je bilo veliko stvari tudi povedano, danes pa ne bi ponavljala. Hvala lepa. Kolegi, časa je dovolj, videla to, da pač vidim, pač gor, je samo še